Športniki za dva dni postali savinjski hmeljarji. V podjetju Hisense Gorenje napovedali odpuščanja. Vrtnarja Toplak na celjskem mestnem pokopališču spet odprla cvetličarno. 16 let od evropskega naslova celjskih rokometašev. Še zadnjič v tem delovnem tednu, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci televizije Celje, dober dan v naši informativni oddaji Dogodki dneva. Savinjski hmeljarji se v teh dneh, ko so se že začela dela v hmeljiščih, soočajo s pomankanjem sezonskih delavcev, ker so le-ti prihajali večinoma iz tujih držav. Stanje naj bi se v prihodnjem tednu vendarle umirilo, ko naj bi na hmeljišča končno prišli delavci iz Romunije, a delo ne čaka. Zato se je pivovarna Laško Union odločila, da jim priskoči na pomoč in tako je organizirala prostovoljno delovno akcijo, v kateri so dva dni sodelovali tudi športniki, ki jih sponzorira pivovarna Laško Union. In tako smo lahko v savinjskih hmeljiščih videli okoli 40 športnikov, ki so se za dva dneva spremenili v hmeljarje. Pivovarna Laško Union se je odločila za prostovoljno delovno akcijo v pomoč hmeljarjem v Savinjski dolini, ki jim zaradi aktualnih razmer epidemije in pandemije COVID-19 primankuje sezonskih delavcev. V dvodnevni akciji za pomoč pri pripravi hmeljišč na novo sezono, ki je potekala v teh dneh na hmeljskih kmetijah v Savinjski dolini, je sodelovalo več kot 40 sodelavcev pivovarne Laško Union in več kot 40 športnikov. V imenu Združenja hmeljarjev vsem skupaj lepo zdrav. Zelo lepa gesta je prišla tu iz pivovarne Laško Union. Gospa Tanja Subotič je mi pred dobrim tednom, nekako smo bila na vezi in rekla, mi bi se tudi organizirali, kajti morate vedeti, hmeljari in pivovari smo tesno povezani, kajti vi pivovarji končnega produkta brez nas hmeljarjev praktično ne bi mogli narediti, kajti pivo se da mogoče zvariti iz še iz drugih rastlin, vendar takšno pivo ni obstojno, čez 2-3 dni se skisa, ker je tu hmel tista rastlina, ki mu daje aromo in pa konzervans, tako da praktično brez hmelja pivovarji ne morejo. Za dva dni se je v hmeljarje prelevil tudi David Razgor, kapetan celjskih rokometašev. Mi smo se z veseljem odzvali na povabilo sponzorjev, da danes pomagamo, kajti v preteklosti so sponzorji pomagali nam in danes se mi zdi prav, da smo tudi mi vrnili to pomoč, kajti sploh v teh časih je pomembno, da pomagamo en drugemu, mi hmeljarjem, hmeljarje pivarni, pivarna nam, tako da smo sklenili ta krog pomoči in seveda, kot že v preteklosti, smo se z veseljem odzvali na povabilo. Hmeljarji so nam pokazali, kako se pravilno postopa in dokaj hitro smo osvojili, tako da je delo napredovalo hitro in mislim, da smo na zelo dobri poti, da tudi hitro končamo. Sicer hmeljarje čaka še kar nekaj dela, da bodo hmeljišča polna grenke rože in da bo letina obilna, ampak zavedanje, da znajo tudi naši športniki priskočiti na pomoč in preživeti del svojega časa v hmeljiščih, si vsekakor zasluži pohvalo. V podjetju Hisense Gorenje so napovedali, da bo do konca leta v njihovem velenjskem obratu brez dela ostalo približno 1000 ljudi. Na mestni občini Velenje o odpuščanjih ocenjujejo kot nedopustno, po njihovi oceni pa bo namreč v Velenju in tudi v širši regiji le to povzročilo pravo socialno bombo. To seveda kaže, da tukaj novi lastnik očitno nima resnih namenov in če kaj drugega, potem smo seveda tudi na osnovi vsega tega, vseh dosedanjih izkušenj prepričani, da verjetno tu ni zadnja aktivnost, ki jo je novi lastnik namerava narediti na področju socialnih pravic in odpuščanja delavcev, ampak da bodo verjetno te tovrstne in podobne aktivnosti sledile tudi kasneje. Zato ne moremo tega dopustiti in odločno se bomo tukaj uprli na kakršnekoli možne načine, bo to tudi potrebno. Jaz si tudi želim in to bo tudi danes javni poziv, da minister za gospodarstvo in pa minister za delo, družino in socialne zadeve prideta v najkrajšem možnem času v Velenje, da se tukaj
sestanemo skupaj z predstavniki Gorenja, s predstavniki sindikatov in da poskušamo to zadevo rešiti na drugačen način, kajti rešitev takšna, kot je danes na mizi, je za nas nesprejemljiva. To pomeni približno več kot 6 odstotkov delovnih mest, ki smo jih v Velenju skozi leta trdo delali, trdo so se oblikovali. Vemo, da konec koncev tudi delavke in delavci Gorenja so rasli z Gorenjem, Gorenje je raslo z Velenjem, Velenje je raslo z Gorenjem in pravzaprav je to kar velik socialni pritisk in težko si lahko zamislimo, v kakšnem doglednem času bi lahko ta delovna mesta nadomestili. Pravzaprav ne gre to iz danes na jutri, zato bi tukaj še enkrat več apeliral na ponovn premislek in seveda na to, da se poiščejo neke druge kadrovske rešitve, kajti kadrovske rešitve tudi na tem področju ostajajo. In tudi vemo, da Gorenje je konec koncev podjetje, ki je v Sloveniji, ki lahko pridobiva tudi takšno ali drugačno državno pomoč, sploh v teh časih koronavirusa je nerazumljivo, da so te odločitve bile sprejete ravno sedaj, še prednje je bil drugi paket zakonodajnih predlogov za razbremenitev gospodarstva ali pa za pomoč gospodarstva na mizi, da so bile takšne odločitve že pred tem sprejete. Jaz bi razumel, da se počaka do konca te epidemije, da se potem potegne črto, da se vidi, kakšne so posledice in tudi konec koncev, kaj od države lahko pričakujemo, tako da pa da v mestnem obdobju narediš takšne poteze, pa mislim, da pravzaprav to tudi dokazuje, da je ta koronavirus zgolj neke vrste izgovor, da se je to tudi zgodilo. Vrtnarija Toplak je na celjskem mestnem pokopališču na lokaciji, kjer je bila nekoč cvetličarna vrtnarstva Celje, znova odprla cvetličarno. Prostore so prenovili in v njih znova pripravili ponudbo, kot so je bili obiskovalci pokopališča vajeni v preteklosti. Odprta bo vse dni v tednu. V tej stavbi, kjer so cvetje v preteklosti že ponujali, je danes odprla vrata prenovljena cvetličarna vrtnarije Toplak. Po dolgem času je zdaj cvetličarna ponovno odprta, po večmesečni obnovi. Ponujamo vse, kar je potrebno za pokopališče, se pravi v prvi vrsti rastline iz naše vzgoje, enoletne rastline, trajne rastline, pestro izbiro imamo rezanega cvetja, sveč, pa vseh ostalih stvari, ki pašejo na to lokacijo. Ker gre za pokopališko cvetličarno, je v njihovi ponudbi tudi izdelava nagrobnih aranžmajev, žalnih vencev in aranžiranje sveč. Tako kot v preteklosti bo tudi sedaj cvetličarna nudila oskrbo vseh grobov, katere bo stranke pri nas naročile. To bo vključeno celotna ureditev groba, zasaditve, pa tudi potem mesečno zalivanje rastlin, pletje, dognojevanje. Vse, kar je potrebno za lepo urejen grob. Dobro založeni so tudi svečami, pri katerih izbirajo le preverjene dobavitelje in dajejo garancijo, da bodo sveče lepo pogorele. V prihodnosti načrtujejo še širitev ponudbe. Ker je bila ta lokacija več let zapuščena, smo v prvi fazi obnovili cvetličarno, kar se tudi vidi. V drugem delu pa imamo namen še urediti del, kjer je stala vrtnarija, ker za lastne potrebe vzgoje rastlin na pokopališču rabimo določene prostore, se pravi rastlinjak, kjer bojo lahko stranke dobile vedno sveže cvetje. Vrtnarija Toplak se sicer nahaja v Gorici pri Celju. Tam pa ponujemo vso cvetje, ki je potrebno za saditev balkonov v tem času, za gredice. Imamo pa tudi zelo pestro izbiro različnih zelenjavnih sadik, kar se pa vsako leto iz leta v leto povečuje. V tem letu smo pa tudi dodali naši vrtnariji eno zunanjo površino, ki je namenjena grmovnicam in drevesom. Tle se najde tudi izbor posebnih rastlin, se pravi oblikovane rastline, kot so vrtni bonsaji in pomponi. Je pa čas še do konca maja, da lahko stranke obiščejo ta del, pa si kaj izberejo za svoj vrt. Cvetličarna vrtnarija Toplak na pokopališču bo odprta vse dni v tednu, med tednom od 8 do 16, ob sobotah do 13 in ob nedeljah do 12.
24. aprila leta 2004 pa so rokometaši Celja Pivovarne Laško postali evropski klubski prvaki. 24. aprila 2004. so na povratni tekmi v Flensburgu sicer izgubili z 28-30, vendar so prvo srečanje v Zlatorogu dobili kar z 34-28. Osvojen naslov evropskih klubskih prvakov je še vedno največji klubski uspeh v kolektivnih športih v zgodovini Slovenije. To leto oziroma ta sezona je bila enkratna in tist, kateri jo doživel, ne samo mi v klubu, to se pravi uprava igralci, ampak tudi vsi navijači in naši pristaši širom Slovenije, se tega leta oziroma te sezone ne bodo nikoli pozabili. To je bila krati, bi rekel, najboljša sezona v celjskem klubu vseh časov, kajti takrat smo osvojili vse možne naslove, razen naslova kadetskih državnih prvakov. V celjskem klubu so imeli pred zgodovinsko sezono na papirju celo močnejše zasedbe kot leta 2004, ko so postali evropski prvaki. Ja, imeli smo res močnejše zasedbe, če se spomnimo prej v času Monaskova, Škrbiča, Puca in tako dalje, vendar je bila ta ekipa zelo homogena, imeli smo odličnega trenerja, žal pokojnega Požuna, ki se zelo dobro razumel z igralci in tudi med igralci vladala neka kemija, tako da vse skupaj je pripeljalo do tega, da smo pač dosegli ta enkraten naslov in uspeh. Za osvojitev evropske krone je bila v sezoni 2003-2004 bržčas ključna že povratna tekma osmine finala. Celjani so proti španskemu Ademar Leonu na otvoritveni tekmi v celjskem Zlatorogu nadoknadili razliko kar 13 golov. Če se spomnimo, takrat nekateri tisti najbolj črni pesimisti so hoteli, da bi to tekmo odigrali v stari dvorani Golovec, vendar smo ostali ustrajali in tekma je bila v prepolni dvorani Zlatorog. Takrat je bil prost vstop in če bi imeli takrat enkrat večjo dvorano, mislim, da bi bila polna in tekma se odvila z neverjetnim rezultatom. Jaz se spomnim, v pol času je bilo 10 golov za nas razlike, sedel sem v VIP prostoru, brez besed, nisem vedel, kaj bi naredil, no na koncu se vse iztekel in če se vsi spomnimo tiste žoge, ki je letela proti golu v kontri, ko je šel njihovo krilo v kontro, jaz sem žogo videl osebno v golu, vendar je Perič odbrano in s tem smo se uvrstili naprej in to osvojili naslov evropskih prvakov. V finalu so bili pivovari boljši od nemškega Flensburga. Veliko slavje se je začelo že na severu Nemčije, nadaljevalo v letalu in zaključilo na sprejemu pred dvorano Zlatorog. Ja, že na letališču, na Brniku nas je pričakalo cirka 1000 navijačev, ki so nas potem v veliki meri spremljali z avtomobili za nami do Celja. V Celju pred Zlatorogom pa kakšnih 20.000 in naslednji dan pred na trgu celjskih knezov tudi kakšne 5-6 tisoč navijačev, tako da bilo je enkratno vzdušje. Že to se treba tudi spomniti, da smo z avionom dvakrat zaokrožili nad Celjem, predno smo pristali na Brniku. Nekateri ključni akterji osvojitve evropskega klubskega naslova so se v zadnjih letih 24. aprila vedno srečali v celjskem gostišču Amerika. Letos so srečanje morali prestaviti na kasnejši termin. Žal je res tako, letos se na ta dan ne moremo dobiti, vendar se bomo dobili kasneje. To je tradicija že od leta 2014, ko smo praznovali desetletnico. Žal nam je vmes umrl Požun, lani oziroma letos tudi naš Mičo Bundalo, tako da nažalost smo zmeram v manjšem številu. Osvojitev evropskega naslova je največji uspeh v zgodovini celjskega kluba, ki ga bo ob vedno večji razliki do proračunov najboljših in najbogatejših evropskih klubov v prihodnosti sila težko ponoviti. Vendar jaz mislim, da bomo težko oziroma praktično nemogoče, da bi ponovili ta uspeh, ker tudi situacija je drugačna, kot je bila. Z Tonetom Turnškom na čelu pivovarne je bilo čisto nekaj drugega, kot je pa sedaj. Sedaj je pivovarna v rokah Heinekena, ki prav gotovo nima takšnega interesa za rokomet, kot je imela prej pivovarna Laško, tako da mislim, da se te časi ne bojo ponovili, čeprav vsaka čas klubu, ki še vedno ustraja na tako dobrem mestu in prvem mestu v Sloveniji.
Jutri bo dopoldne precej jasno, popoldne pa delno jasno s spremenljivo oblačnostjo. V notranjosti Slovenije bodo nastale posamezne kratkotrajne plohe. Pihal bo jugozahodni, kle na Štajerskem in v Prekmurju bo popoldne zapihal severni veter. Jutranje temperature bodo od 3 do 10, najvišje dnevne od 20 do 25 stopinj. V noči na nedeljo se bo pooblačilo, tu in tam bo tudi rahlo deževalo. V nedeljo in ponedeljek bo deloma sončno s spremenljivo oblačnostjo, predvsem v popoldanskem času pa bo nastalo nekaj krajevnih ploh, lahko tudi kakšna nevihta. A naj vam vseeno sije sonce. Pazite nase, ostanite zdravi in bodite z nami tudi na prazničen ponedeljek. Nasvidenje.